Živjo, danes imam za vas malo drugačen izziv. Ne bomo fizično trenirali, ampak vam bom predstavila, kako izgleda psihološka priprava vrhunskega športnika. Psihološka priprava je izjemnega pomena za doseganje vrhunskih rezultatov. Seveda je osnova dobra fizična pripravljenost, ampak tudi psihično moraš biti pripravljen na prenašanje naporov, bolečine, stresa in pritiskov. Zato večina športnikov dela športni psihologi. Tudi jaz že dolga leta sodelujem s športnim psihologom. Pomaga pa mi tudi pogovor z mojim trenerjem in pa seveda lastne izkušnje. Skozi leta sem se učila in napredovala. V zadnjih letih se mi zdi, da sem najbolj napredovala na sproščenosti in samozavesti. Tako na treningih kot na tekmah. Ko sem sproščena in samozavestna, med tekom bolj uživam, lažje pa tudi prenašam bolečino in napore. Ena tehnika, ki mi je pri tem pomagala, je tudi preprosta meditacija. Skozi meditacijo se učimo biti prisotni v tem trenutku, tukaj in zdaj. Učimo se sprejemati naše misli, takšne kot so, in jih ne na silo spreminjati. Na ta način tudi izboljšamo koncentracijo, smo bolj pomirjeni in sproščeni. In mislim, da to koristi vsakemu človeku. Meni, na primer, to zelo koristi na tekmah. Ko sem na močni tekmi, in naenkrat začutim močan val živčnosti in adrenalina, namesto da bi se tega ustrašila in poskušala občutke potlačiti, jih opazim in sprejmem kot nekaj normalnega in koristnega. Adrenalin mi bo pomagal, da bom tekla hitreje. Zato sem vesela in hvaležna za te občutke. Tako tudi lažje ostanem sproščena in sem bolj samozavestna. Jaz meditiram samo če aplikacije na telefonu. Teh je v trgovini z aplikacijami ogromno. Jaz na primer uporabljam aplikacijo Calm. Ta me vodi skozi približno 10 minut dolgo meditacijo. Ponavadi meditiram zvečer v posteli, preden zaspim. In to mi pomaga tudi, da lažje zaspim. Poskusite tudi vi. Poiščite aplikacijo ali pa kakšen posnetek na YouTube ali pa poskusite brez vodenja. Namestite se v udoben položaj, sprostite se in izpraznite svojo glavo. Pomembno je, da ste potrpežljivi. Težko je popolnoma izprazniti svojo glavo. Sigurno se vam bodo pojavljale misli, ampak smisel meditacije je ravno v tem, da znamo te misli opaziti, jih sprejeti in pustiti, da grejo mimo, ne da nas vznemirjajo. Verjamem, da vam ne bo žal, če boste začeli meditirati. Zdaj pa k nagradnemu vprašanju. Odlična kombinacija telesne in psihološke vadbe je tudi joga. Po raziskavi se je izkazalo, da je 72% oseb, ki trenirajo jogo, žensk. Večina vseh pa je mlajša od 44 let. Ali veste, odkot joga izvira? A. Indija, B. Maroko, C. Japonska. Odgovor zapišite v komentar. Želim vam lep sproščen dan, pa se vidimo spet jutri.